Odlična novica pa prihaja iz Vatikana. Tamkajšnje oblasti so se odločile, da bo po 24 letih trg svetega Petra zopet krasila slovenska jelka. Rekel sem jelka, ne jelko. Veliko boljš. Dajmo si pogledati več o tem ponosu slovenskih gozdarjev. Glavna božična jelka, ki bo v Vatikan prispela v ponedeljek, je visoka kar 30 metrov, stara 75 let in prihaja iz Kočevskih gozdov. Zanimivo, kako je primeren ta opis za božično jelko in kako neprimeren bi bil za ženitveno glas. Sploh ne vem, česa bi se človek bolj ustrašil. Tega, da je stara 75 let, da je visoka 30 metrov ali pa da prihaja iz Kočevskih gozdov. Tako kot velja za transport 75-letnice, je tudi transport 30-metrske jelke predstavljal velik logistični izziv. 23. novembra je smreka bila posekana in naložena na transport in se v teh dneh še vedno transportira proti Vatikanu. Nekako računamo, da bo v ponedeljek, torej 30. novembra, že v Vatikanu. 7 dni za pot iz Kočevja do Vatikana. Pa to zveni, kot da smo za prevoz zbrali slovenske železnice. No ja, čeprav ne. Ko bi jelka v Vatikan prispela 30. novembra. Drugo leto. Tako bi prispela po načrtih in že ponosno stoji na trgu svetega Petra. Glejte si jo tole lepotico. Nekateri na Twitterju so bili sicer mnenja, da jelka zgleda bedno, ampak kdaj pa ljudje na Twitterju niso bili mnenja, da je vse bedno? V Sloveniji so namreč očitali, da smo Italijanom podarili precej izdelano jelko z ubogimi vejami. Meni se to ne zdi tako napačna odločitev. Konec koncev so prav Italijani nam poslali koronavirus. Tako da je ena zmajena jelka res minimalno, kar jim lahko vrnemo. Če smo decembra ponavadi poročali, kje vse potekajo predbožične aktivnosti, lahko letos poročamo, kje vse odpadejo. S prevodami Klavža zagotovo ne bo, kajti to je praktično že za vogalom. Kaj bo pa z dedkom Mrazom, bomo pa videli. Miklavža v prestolnici žal ne bo mogoče videti, za Božička pa se še tudi ne ve, čeprav ga ljudje v središču Ljubljane videvajo vsak delovni dan, ker ima v bližini svoje prostore NIJZ. Otroke sem pros, da ga ne snemajo, ker tega ne mara. Če bodo nekatere občine letos preskočile novoletne aktivnosti, pa temu ni tako v občini Koper, kjer bo tudi letos ponovno zasijala Čudolandija vsej svoji svetlosti. Da izvemo več o letošnji Čudolandiji, se nam zdaj že tradicionalno iz predbožičnega Kopra javlja naš obalni dopisnik Marko Žerjal. Marko, kako letos zgleda Čudolandija? Čau, Jure. Evo, smo tukaj v Kopru in Čudolandija letos zgleda takole. Ampak, Marko, saj te lučke sploh niso prižgane. Ne, niso. Pri nas v Kopru jih užgemo komaj jutri, ampak se mi po pravici povedano ni zdelo vredno čakati. Kritak letos po 9. uri ne bomo smeli hoditi ven, tako da kdaj jih bomo sploh gledali prižgane? Hočete, nočete, letos bomo lučke gledali tako. Najlepša hvala, Marko. Ob takih prizorih mi ni čist nič žal, da živim v Brežicah. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.